imamo že prehudo onesnažen zrak, vsaj z delci prašnimi, od dovoljenih 35 dni preseganj, imamo v letu 2016 smo imeli 45 dni preseganj, v letošnjem letu pa je bilo do maja že 32. In kaj je zdaj? Zdaj bom pa rekel nekaj, kar bo všeč zagovornikom Magne. Glavni onesnaževalec so domačije, hiše, individualna kurišča. Individualna kurišča. Ja. Jasno. Ampak, mimo tega, da to že je v prostoru, mi ne moremo. Torej, treba je ugotoviti to, to se ugotovi glede na te podatke, ki jih imamo, na to pride Magna in pride druga Magna in tretja in četrta in ne vem katera. In to je treba upoštevati kot končni izplen. Kar pomeni, kaj je treba narediti in to bomo naredili skupaj, da je treba znižati obremenitev tam, kjer se to da. Subvencije to za drugačno ogrevanje ljudi. Subvencije za, okay, za priklope na plin. O tem ste se danes pogovarjali s predstavniki Ministrstva za gospodarstvo? Tudi, tudi. Veste, znižanje do, tam, da lahko pride Magna.